Brez energije. Govorili se bomo, zakaj tako. Vseeno na koncu, vidite, po 40 minutah, tudi če ne igramo ok, tudi če smo brez energije, lahko tekmo zmagamo. To nam v bistvu vse pove o tem, kakšna smo ekipa, koliko rezerve imamo in kaj ne rečem. Svaka čast tem 12 dekletom, dale so vse, mogoče se danes ali jutri ne bodo zavedali, kaj so naredile, ampak čez čas bodo videli, da so res prave šampionke in svaka jim še enkrat čast za vse.